Zakaj mi praviš dobri učitelj? Jezusu ni mar za prazno laskanje. Zase terja, kar mu v resnici gre. Slava Bogu. Jezus pravi zase, da je vstajenje in življenje. Zato v naštevanju namerno spusti prvi del Božjih zapovedi, ki se tičejo ljubezni do Boga. Prvi del povzame v naročilu naj hodi za njim, kakor se učencu tudi spodobi v odnosu do učitelja. Evangelist Marko poudari, da je Jezus mladeniča vzljubil. Jezus pa na veliki četrtek pove, da to pomeni, da ničesar ne zadržuje zase. Mladenič je razkrinkan v nesposobnosti za ta korak in zakoraka v žalost. Dobri Jezus po zadnji večeri odpre vrata tej brezizhodni žalosti in da novo priložnost reči v njegovi moči. Ne, kakor jaz hočem, ampak